Bezirk überhaupt? Ja, die ist ja ganz Reklame. Takšnega kina zdaj počmrkne. Do večerga sproviš spot. Dva, tri dni dan službe in globne. Štrti den, da je mali šef. Zdaj ga končno vsak še vide. Zdaj ga vide cel svet. Stanko sjek pa avto. Da malo stisno, tak je nerad preveč sit. I tak nije zdravo preveč jesti. Ki piše, kao mora na dopust. Deca radi grejo v punat, ženska rada je pod ust. Na auto. Samo ni preveč daleč, zato ker benzin jako, jako dragi, to pa se je Stanko malo kasno vin zračino. Pa vsem. Glej, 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 sem si dobe male in pomohajmo vin z našega novega auta, dober pištevka, kak je? A tak daš se ja polvenil do jezicu? A tak zakaj to petno? Lepo primeri se, da lepo češ volje spuca nešto, a tako šako pusti zici, da primeri miška, mamo zelo ove auto. Teba med kolege, gostil. Stana, kaj če imaš novi auto? Je bilo, lite fel, električne šebe, airbag, metalik, servo volan, made in Koreja. Stana, vozi novi auto. Tu že vejo, sina lesi. Fasada lahko čaka. Tam imaš šumo pečno drvo. Novi auto je pri hiši. Ste se v piskar za navide, s novim avtom pa si glave. Ne vedemo sveca, pa neš pa zdaj gledi tu sredor, možda pusto, ki ima vsi video. Samo kaj še bi dol pod most prišel, kaj bi lahko prišel pa kukaj.